Slovenija je pripravljena na uspeh. To so zgodbe ljudi, ki v svoje sanje verjamejo bolj, kot se bojijo padca. Prihodnost je v naših rokah. Vprašanje pa je, smo tako majhni, da se izziva ustrašimo, ali dovolj veliki, da ga sprejmemo. Štartaj Slovenija. Dober večer. Odgovorno podjetništvo dokazano prinaša pozitivne spremembe, tako v osebnem življenju, kot za skupnost, v kateri podjetnik deluje. Kdor si upa stopiti na to pot sprememb, pa mora biti pripravljen na to, da mu bo pred uspehom kdaj tudi spodletelo. Ampak zdaj že veste, najbolj gotova pot za uspeh v poslu je, da vedno poskusite samo še enkrat. Sem Matija Goljar in to je Štartaj Slovenija. Spet se odpirajo najbolj zaželjene police v državi, ki letos dajajo prostor 8 novim produktom. Le eden izmed njih bo postal hit produkt 2017. Kdo si zasluži tak šastni naslov? 20. september, ura je 9. Trenutek, ki bo 8 novim podjetnikom spremenil življenje. Po dolgi poti ustvarjanja svojih produktov za stenami svojih domov, jih danes postavljajo na velike police 13 megamarketov Interšpar po vsej Sloveniji. En od 8 produktov bo še naslednji teden postal nov slovenski hit produkt 2017. Podjetnik pa bo dobil enoletno pogodbo s Par Slovenija in medijsko podporo za promocijo svojega produkta, ki jo nudi medijska hiša ProPlus. Še prej pa izziv za preostale 4 podjetnike. Večina novonastalih podjetnikov je prepričana, da je najtežji del posla opravljen takrat, ko si ustvaril svoj produkt. Ako se svojim produktom dejansko podaš na trg, ugotoviš, da je najtežji del posla v resnici prodaja. Če želite biti res uspešni, boste morali temu, kako boste produkt prodajali, nameniti vsaj toliko časa, kot ste ga namenili razvoju. In danes bomo videli, kdo od naslednjih 4 podjetnikov je to prepoznal in bo zato v direktni prodaji uspešen. Tokrat sem seboj vzel tudi 4 skrite kupce, ki so mi pomagali za podjetnike ustvariti posebno prodajno situacijo, da se bodo naučili nečesa novega. Dajmo temu reči mentorska svoboda. Direktna prodaja 1:1 štarta zdaj. Vsak izmed podjetnikov dobi enak prostor, enako lokacijo v trgovini in 3 ure časa. Cilj? Prodati čim več. Jaz pa jih bom preko skritih kamer opazoval, jim v ključnih trenutkih dal nasvete in jih mentoriral, kako naj odmislijo zadržke, kako naj gredo preko predsodkov, predvsem pa, kako naj postanejo dobri prodajalci. Prvi, ki jih danes soočam s prodajo 1:1, so 4 nasmejani Štajerci. V Interšpar prihaja ekipa Pokipsa. Na trgovske police so postavili vsem dobro znan produkt, a v popolnoma novi preobleki. Kako bodo kupci sprejeli njihove Pokipse, še ne vedo, saj bodo prav danes prvič svoj produkt zastopali pred njimi. Kaj pričakujete, da boste mogli narediti, da bojo ljudje začutili, da so vaše Pokipse drugačne? Prvi moramo predstaviti razliko, po mojem, da bi sploh videli, v čem je drugačna od ostale kokice. Potem pa jim bomo dali poskusiti, pa po mojem bojo kar sami opazni. No, se je tudi moja naloga, da vam pri temle prodajnem procesu poskušam čim bolj pomagati. Jaz bom tule v zaodrju spremljal, kaj se dogaja. Vaša naloga zdaj pa je, da si postavite konkreten prodajni cilj. Ja, bomo rekli 60, ne? 60, okay. Mislim, da je. Ok, vredo. Super, pogumno. Naj vam uspe, držim pesti, zdaj pa akcija, prodajati. A še preden ugotovimo, kako se bodo znašli v najtežji obliki prodaje, poglejmo, kako je na sveže ustanovljena ekipa naredila prve korake v podjetniškem svetu. Ja, mi, ko smo začeli s tem projektom, smo si pa zamislili, da bomo delali tam do 10 000 komadov na mesec, maksimalno v 2 izmenah, če bo potrebno, ne. Bolo prišlo naročilo 50 000. In potem se ti v bistvu vse obrne na glavo, vse, kaj si si zamislil, vse, kaj imaš pripravljeno in moraš povečati kapacitete. Zato je bil prvi korak ureditev primerne proizvodnje, ki jim je omogočala izdelavo 50 000 Pokips. Na pobudo Štartaj Slovenija se je odzvala Nova Ljubljanska banka, ki je ekipi pomagala sestaviti finančni plan in jim dala posojilo, s katerim so lahko povečali svojo proizvodnjo.
S posojilom od NLB-ja smo mi v bistvu poduplirali skoraj vse stroje, ki jih imamo. Enega smo celo nabavili petkrat večjega, kot smo imeli prej. Ne? Ko so nam pripeljali prvo naročilo koruze, smo vsi stali na dvorišču pa gledali, kako tiste tone razkladamo, ker se nam je vse tako ogromno zdelo. Pa si samo misliš, tak upam, da nisem zdaj kaj, kako decimalno napačno postavo, ali kako nulo preč dal, ali kaj tajega. Ne? Tako so bili pripravljeni in zagnali so svojo prvo proizvodnjo. Naročilo pa je bilo tako obsežno, da prvič niso razmišljali o dopustu. Veš, kje smo letos na morje? Kako ti pripravljajo? Jaz sem to vzel za dopust, mislim, da oni trije tudi. Poleg povsem novih poslovnih izkušenj pa so se Uroš, Špela, Maja in Alen prvič srečali v čisto novi vlogi. Dva para in prijatelji so postali poslovni partneri. In več časa kot kadarkoli prej zdaj preživijo skupaj in se tako spoznavajo še povsem iz druge plati. Kaj ti delati, no? Kaj nas vam snemati? Ko nismo še kokic delali, je bilo tako, da je pač imel vsak neko življenje svojo, neko službo, nekak tak in potem si se pa doma srečal, pa si pač bil doma. Zdaj pa si še povezan v poslu kot takem in si dansko še bolj odvisen drug od drugega. Hvala sem z mučkem, ker tako res delamo, da moja žena ne zdaj stegla. Alo pa še ipa. Skozi delo spoznaš tudi neko drugo plat človeka, ne? Se pravi druge stvari, ki jih sicer doma v prostem času človeku pač ne spoznaš. Ne? Tukaj pa, ko pač nastanejo, ne vem, ali problemi, ali ko je fajn na delu, v bistvu pač boljše se spoznaš, no? Kar pa je tudi vedno pozitivno. In zdaj je zopet čas za njihov nov korak. Prvič se bodo srečali s kupci ena na ena. Iskreni so, mladi so, prijetni so, imajo v redu produkt. Zdaj se bo samo videlo na njihovi disciplini in ustrajnosti. Okej, svojo prodajo so zaštartali, kot da bi jaz vodil lekcijo prodaje. Lekcija ena, prvi stavek mora biti dovolj dober, da pritegne pozornost kupca. Zdravo, imam vama nekaj za dodatna listek. Zdravo. Pa jo lahko nekaj vprašam, ima ta raje slano ali sladko? Lekcija 2. Kupcu predstavi prednosti svojega produkta. Naša kokica poči na vročem zraku, tako da ni dodanega olja, tako da boste tu mogoče tudi okusili razliko. Nič ni kemije, nič ni praško. Pa velike okrogle oblike je. In sedaj, zadnja lekcija, jasen poziv k nakupu. Ki pa ga ni bilo. In stranke so čeprav navdušene nad pokicami od njih odhajali. Uživajta. Če bi zdajle tule samo dali vrečko kokic v roke, bi bila možnost za nakup bistveno večja. V prodaji velja, da če tudi od treh korakov narediš z odliko dva, je brez poziva k nakupu malo verjetno, da bo kdo kupil. Ampak kako to, da ljudje vseeno odhajajo iz trgovin s pokicami? En jabočen škrudel, lahko da iztakojo vzamo. Imate to tam na polici? Ja, tukaj. Ja, tam je. Kot vidite, so bili kupci tisti, ki so povprašali po nakupu, ali pa so jih s polic preprosto vzeli sami. Čakajo, da bo kupec sam segel. Tipično se to ne dogaja. Sedaj vem, kaj bo naloga za njihovega skritega kupca. Prihaja Rožle, ki bo ekipo Pokic izzval na vse mogoče načine, da ga prepričajo k nakupu. Časa za to jim dam na tanko 15 minut. Zanima me, kako bodo reagirali in če ga bodo sploh jemali resno. A kakih kislih pa nimate? Ne, ne, še. Jaz sem bolj za kislo varianta. Lako jih pa zraven, ješ? Jaz sem ni, ne? Au. Dobar dan. Zavedati se moramo, da je to realnost prodaje. Rožle bo kot skriti kupec ekipi postavil nekaj ključnih vprašanj, ki pa jih bo obrnil na hec, kar od kupca ne pričakuješ. Zanima me, kako bodo reagirali in če ga bodo sploh jemali resno. Vidim, da te mikajo, tako da boš ene sigurno izbral. Imamo slane. Kje pa vidite to, da me mika? Kje pa ja, vidite, da me mika? Tak ste pogledali. A ja? A kakih kislih pa nimate? Ne, ne, še. Jaz sem bolj za kislo varianta. Lako jih pa zraven, ješ, ne? Tu jabočni štrudl, mogoče pa še kislem zelju. Ja, a to so zdaj krogle, kokice ali pokice? Pokice, pokice, kokice.
pokazal je veliko zanimanja, ampak njena interakcija je zelo taka na distanci. Nimamo občutka, da res z žarom poskuša prepričati k nakupu. Avtohtona štajerska koruza. Ne, to ni štajerska. Ni? To je iz Francije koruza, gensko nespremenjena, iz enega okrožja. Minilo je že 14 minut in kljub temu, da imajo toliko pokic na pultu, je moral Rožle sam vprašati, če lahko eno poskusi. Mislim, ali lahko eno probam? Ja, seveda, zato... Še vedno ga niso pozvali k nakupu, zato jih izzove na najbolj grob način. Podvomi v ceno. Se fora o tem, da nisem nek fan kokic, ne? Žena pa je, ne? Bi za ženo vzel sam, da jih nam pa še slišal doma. Da sem dal 2,5 za kokice, pa mi rekel, da se mi zdijo iste. Au. Kukaj rune, ki so tam le za 50 centov. Fan kokic pol bo zihr videla razliko. In ja. Če res pravi fan kokic pol bo s tem, ne zgrešiš po mojem kaj dosti. Uroš in Alen sta se napadu dobro obranila, ampak 15 minut se izteka in očitno mu ne bosta prodala. Dober dan. Tudi vam. Rožle, naš skriti kupec. O, oh, super. Vse mi je zdelo. Razkrinko se je rekel, da ne čuti razlike, ne? Med navadnimi pa med našimi. Takrat, evo, imamo... Ertik. Nekaj ni vredo. A naredimo iz tega eno hitro lekcijo. Vedno imaš produkt pri sebi. O, všeč so vam. 2 evra, morate probati. Dan zvečer ob kino. Ta zadnji pika na istavek manjka. To gre pa z mamo. Ajde. Lepo se je naš. Kako kokice zdaj? Ja! No, no, evo še boljš. Pol imaš ena za zraven. Skozi leta mentoriran sem ugotovil, da se Slovenci bojimo prodajati, ker smo tej veščini dali negativen prizvok. Ampak če nekaj ustvarimo, je normalno, da si želimo, da drugi to uporabljajo. Prav nič usiljivega in neuvidevnega ni pri tem, če želimo, da naš produkt prodamo. Za prvič je ekipa Pokice izjemno dobro pristopila. Zmanjkalo jim je le pri pozivu k nakupu. Lekcija, ko mislim, da smo jo danes dobili, je to, da je treba res konkretno ponuditi svoj produkt, ker kupec ga sam ne bo vzel. Ko ste to enkrat osvojili, je bilo, kot da bi bila dan in noč. A ste vi tudi to začutili? Ja, res. Ja, smo začutili, ja. Jaz sem ponosen na vas in vem, da zdaj, ko imate to v sebi, da boste lahko naslednjič prodali še bistveno več v tem času. Super, ja. Dokazali ste, da je pokica v Sloveniji najboljša kokica, to je jasno. Zdaj pa vam želim uspešno poslovno pot še naprej. Hvala. Se vidimo. Najlepša hvala. Hvala. Bravo. Hvala. Njihov prodajni cilj je bil, da prodajo 60 paketov pokic. A v 3 urah jim jih je uspelo prodati kar 74. Naslednja, ki prihajata na prodajno mesto, sta Valentina in Gregor s svojo visoko kakovostno kavo Iconic. Vajena sta predstavljati svoj produkt na sejmih in ga prodajati lastnikom gostiln, a izkušen z direktno prodajo še nimata. Zato ju čaka nekaj povsem novega. Polno novih poslovnih in osebnih izzivov pa je bilo tudi obdobje od prejetja Šparovega naročila pa do dostave 27.000 paketov Iconic Coffee. Verjetno bi podjetje potrebovalo vsaj leto, dve za tak napredek, ki se je zdaj pre nama zgodil v roku 2 mesecev. Ugotovita, da mora ta, če želite naročilo izvesti, spražiti kar 3 tone kave. Zanjo je to pomenilo, da morata zapustiti malo pražarno, ki sta jo ravno kar zgradila ob svoji hiši, in najeti nove, večje prostore. Ampak najprej je bilo potrebno tako velike količine visoko kakovostne kave na trgu sploh dobiti. Po večini gre to za majhne kmetije, ki proizvedejo letno mogoče samo tono, 2 kave. I hope you enjoy drink my coffee in Slovenija. Povežeta se s kmetom iz plantaže, odkupita 1 tone in rezervirata še celo naslednjo letino. A kot da obdobje že samo po sebi ne bi bilo dovolj polno izzivov, mora Gregor za 1 mesec odpotovati na Kitajsko. Čakala ga je pomembna kolesarska dirka. Sem dejansko stala sama z vse, z vso birokracijo, za redne obveznosti, za družinske obveznosti. Česar pa Valentina ne zna, je pražiti kavo. Ko se je Gregor vrnil, mu je ostalo natanko 1 mesec dni do oddaje naročila. Mes je bil skozi pod pritiskom, ker mu nisem pustila, da preveč pauze. A nista se zavedala, da poleg vsega, kar se ima dogaja, hkrati vzgajata še bodočo podjetnico. V tem času je Marija postala zelo podjetniška in nama je začela zaračunavati vsako pometanje, sesanje. Kavica odhaja.
Naročilo sta izvedla pravočasno in njuna kava bo na Šparove police prišla sveže spražena. Pravo zadovoljstvo pa bosta Valentina in Gregor občutila šele, ko bodo ljudje svoje najlepše trenutke preživljali prav ob skodelici njune kave. A najprej mora končati v košaricah kupcev. Kaj sta danes pripravila za kupce? Kaj čaka na stojnici? Najboljša kava. Turška, espresso, french press, na različne načine pripravljena kava. Kava kot izdelek, tako da si jo lahko vzame za sabo. Naračunava, da bo pač to pomagalo pri prodaji. Ja. Koliko vrečk kava Iconic boste prodala? 30. Ja, mislim, da 30. Realna. Bi moglo biti realno dosegljiv cilj. Ja. Vajena sta promoci na sejmih, kamor kupci pridejo samo zaradi kave. Tam sta uspešna. Na prodajnem mestu pa si bosta morala kupce izboriti. Nekaj, kar ima gre v prid, je, da je ura 9 zjutraj. Ravno pravi čas je za dobro kavo. Všeč mi je, da sta postavila kot neko mini kavarno. Zdaj pa samo še vprašanje, ali bo tole danes bolj promocija ali dejansko prodaja. Dobar dan, bote kavico, direktno s plantaž, sveže praženo. Bote kavico? Imamo zdravo kavo. Imamo najboljšo kavo. Take že niste probali. Ono dva veliko kupcev zgublja, tako pa če reče ta, a boste kavo. Vsi tisti, ki jo zdaj v tem trenutku ne bi, bodo rekli ne. Medtem, ko še ona dva vprašata, a vi pijete kavo, mnogo več ljudi reče ja. In pa lahko samo to nadaljuješ. Pri kavi lahko kušate naravno in čokolado, in oreščke, in kake sadeže. Isto, ko pokušate dobro vino, isto pri kavi. Ampak če imate pod pogojem, da je res najviše kakovost arabike. Koliko je ta kava? 3,99 €. Mi dva smo za nalašč napisala te podatke, ki jih na drugih kavah ne dobite. Tudi na kjeri višine raste, na kjeri plantaže raste, ker je to pomembno. To je isto res kot pri butelčnemu vinu. Če vete, da je iz Goriških brd, vete približno kakšno okus bo. Jaz bom te brazilsko vzela. Prodala sta, ampak zdaj je to še naprej pogovor ob kavi. Super, ampak ljudje hodijo mimo. Ja, ob kavi se vsi radi dolgo pogovarjamo, ampak v uri in pol ima uspe prodati samo 3 vrečke kave. Sicer uspešno prenašata ljubezen do svojega produkta, a ne smeta pozabiti, da je danes cilj izključno prodaja. Zdaj vem, kakšen skriti kupec bo primeren za njo. K njima pošiljam nekoga, ki ne mara in ne pije kave. Tako pri njemu njuna strast do kave ne bo imela učinka. Zanima me, ali bosta spremenila svoj prodajni pristop in vseeno poskušala prodati. Lahko nudim kavo? Ne, načeloma kave ne pijem. Aha. Ampak niste nikoli pil ali vam okus ne paše? Ne, nikoli nisem pil kave. Aha. Pol je pa čas, da jo prvič poskusite. Kaj pa je ta kava tako posebnega? Če imate to kakovostno kavo, ki raste v posebnih mikroklimatskih pogojih, se pravi na 1000 metrov, tja do 3000 ponekod, se nastanejo posebne arome po okusi. Ja. Tako da, če vi ne pijete, priporočam, da jo kupite za mamo ali pa z punco, z sestro. Valentina se je takoj znašla in mu začela prodajati kavo za nekoga iz družine. Ja, moja mami načeloma zelo veliko pije kavo, ampak mislim, da je moja mama bolj okus pomembna. Ali bo tudi okus všeč ali... Ja, Honduras recimo, ki je srednja ameriška, je bolj taka... Američani pravijo, da ima clear body. Ima manj teh usedlin, je bolj taka blaga. Za nekoga, ki kave ne pije, mu predaja preveč informacij. Vidi se, da je začela izgubljati njegovo pozornost. Če si predstavljate šipek in je to kot kavna jagoda, noter sta pa dva zrna kave. Okay. In ker je kava sadje, je lahko zelo sadno okus, ki ga nismo vajeni, ker komercialne kave tega nimajo. Ker v pogovoru še zmeraj ni pozvala k nakupu, jo je Jani speljal na drugo temo. Okay. Se v bistvu mogli odvesti na njutro, pa še razmišljam, a imaš še kako idejo, kaj bi lahko kupil? Mogoče kako čokolado od Štarte Slovenija, tiste 20 Chocolate, ali pa naravni deodorant, ki je bil hit produkt, ali pa kaj od tega recimo. Okay. In Valentina je začela prodajati vse drugo, zato ji malo pomaga in jo vrne nazaj na prave tire. Kjeno kavo bi pa me priporočala, kot nekomu, ki ne pije kave? To pa je Honduras je najbolj blag. Kaj? Honduras.
Nekdo, ki ne pije kave, je moral najprej kavo poskusiti, preden se je Valentina opogumila in mu dala svoj produkt v roke. A važno je, da je njuna kava končno pristala v njegovi košarici. Čas je, da razkrijem skritega kupca in predam lekcijo. Koliko imata vidva efekta od enega pogovora, pa koliko imata vidva prodaje, nismo tam. In to vi sami veste. Bolj kratka interakcija. Pač ne se bati konkretno reči, ajde gremo, vi boste tole probali, ful vam je všeč, eno bo. Ok, pa dejte še eno. Dejte eno kus probati, 3,99 €, splača se. Valentina in Gregor sta v zadnji uri prodaje napredovala. Sicer svojega cilja 30 kosov nista dosegla, a bolj pomembno je to, da sta usvojila lekcijo prodaje in se naučila, kako svoj produkt zastopati pred kupci. In lepo je bilo videti, da potem, ko sta dobila spodbudo, da je treba biti hitrejši, da je tudi prodaja šla bistveno, bistveno bolj navzgor. Upam, da sta to opazila. Ja. Lekcija za vse nas, da je treba biti pri prodaji malo bolj pogumen, za vaju pa zagotovo spodbuda. Imate super izdelek, jaz vam želim zanj vse, vse dobro. Srečno. Hvala. Tudi naslednja podjetniška ekipa, ki prihaja v Interšpar, se bo s svojim produktom Vini in Greta prvič srečala z direktno prodajo. Andrej, Gregor in Andrej so izkušeni poslovneži, ki so se v želji po bolj kvalitetnem življenju podali na skupno poslovno pot. Ampak že kmalu jih je čakala prva poslovna preizkušnja. Proizvodnja in dobava velikega naročila za police Interšpar. 12 tisoč skupaj. Vedeli smo, da gre zdaj za res, bolj za res, kot smo si predstavljali še dan prej. In seveda smo začeli takoj razmišljati, kako bomo to speljali na ta prav način. Spretni poslovneži so takoj ugotovili, da bo nakup opreme v njihovem primeru napačna odločitev. Tvegano bi bilo tudi to, da bi v tem trenutku zaposlili nekoga, ki bi delal namesto njih. Ko smo dobili prostor, smo enostavno mogli zavihati rokave, prekin z vsemi ostalimi projekti, se pravi vse smo dali na stran in se lotiti dela. Se pravi, vsaka flaška je šla čez naše roke najmanj 5-krat, se pravi od tega, da smo jih upucali, skuhali, da smo napolnili, da smo zašrafali, nalepili nalepke in to za vseh 12 tisoč flašk. Ko smo začeli delati, je seveda bila ena od stvari tudi, da smo zapirali stekleničke in to smo počeli na roke. In po 2-3 dneh smo bili že vsi zelo žuljivi. Evo ga, imamo pa tudi že prve poškodbe. In na srečo smo našli hitro rešitev, da je dejansko skočila ena naprava, ki smo jo poimenovali Kitajec. In mi kot vsako veliko firma imamo običaj, da poimenujemo delavca meseca in tako se je ta Kitajec prislužil. Bom rekel ta naziv delavca meseca. Smo se tokrat srečali z fizično izredno intenzivnim delom, ki nas je osrečoval in na en način nam je dal zadoščenje, sploh ko vidiš vsak hip produkte oziroma delo svojih rok, ki si ga naredil. Zadnji prilivi na osnovi kisa so v tujini že velik trend. V Sloveniji pa so kupcem precej nepoznani. Danes bodo fantje ugotovili, ali so bila njihova predvidevanja, da je trg na ta produkt pripravljen, pravilna ali ne. Čas je za direktno prodajo. Povejte mi, kakšna je taktika? Jo, zelo enostavno, ne. Se pravi, najprej moramo zbuditi zanimanje, ker pravzaprav ljudje nekaj še ne poznajo in težko karkoli pričakuje. Se pravi, da zbudimo zanimanje, jih povabimo in razložimo, kaj je naš produkt in na koncu upam, da bomo čim več ljudi prepričali, da bodo to kupili. Koliko vaših prelivov nameravate danes prodati? Ja, to je za nas na vsak način tak stresni test, da vidimo, kje pravzaprav smo. Cenujemo, da je dan za časa te naše degustacije, da bomo prodali 20 vinegre prelivov. Čutim malo več optimizma med vrsticami, vas lahko prepričam, da malo več ponudite. Bomo toliko bolj veseli, če bo to malo več na koncu. Super. Preden smo mi lansirali ta produkt, ne, se pravi, ko smo ga naredili, smo ga potestirali. Ampak to je še vedno neka faza teorije. Ne. Je pa res, da taka promocija, ne, ti pa prvič realno da sliko, ali tvoja teorija drži ali ne. Začenja se prodaja za ekipo Vini in Greta. Gre za izkušene mačke v poslu, ampak posel ni nujno isto kot prodaja. Me prav zanima, na kak način bodo prepričali kupce.
kupce danes v Intersparu. Nekako pričakujemo, da nas za degustacijsko mizo pričakajo mlada dekleta. Tokrat ne bo tako. In prav to se izkaže za prednost, saj so trije šarmantni fantje dobra vaba za stranke. Dobar dan, gospa. To so naši novi proizvodi, prelivi na osnovi sadja in kisa. To je v teh francosko govorečih deželah je to že leta ustaljeno in zdaj prihajajo te trendi. Maline in malo meda, popr sol. To je to. Očitno je, da ljudje z veseljem poskusijo nekaj novega. Od tega li bom pa res poskusil. Od tega le. Vidim, da večina kupcev takšnega tipa produkta še ne pozna in zato so pripravljeni poslušati ter degustirati. In kvaliteta jih pogosto prepriča k nakupu. Do zdaj so fantje večinoma nagovarjali kupce, ki so pač naključno prišli v Interšpar. No zdaj pa imam za njih presenečenje. Kaj pa se bo zgodilo, če k njim pride nekdo, ki ima ta francoski trend v malem prstu? In jih bo z vprašanji izzval na vse mogoče načine. Čas je za izziv, prihaja skriti kupec. Vi vete, ne vem, kako dolgo je pri tem proizvajalcu, ne vem, se vanilija sušila, kako dolgo je zorela. Pa ni tako, da vanilija se lahko največ na 47 stopinj se gre. Jaz sem Nina. Dobar dan. Torej, vi delate... Vinegre. Imam še malo na občutek, da bi jih hotel iti rešiti. Bomo še malo počakali. Šarmantna ekipa Vini in Greta dobro zastopa produkt pred nepoznavalci vinegre prelivo. Zdaj pa je na vrsti moj skriti kupec. Jasmina je kulinarična navdušenka, ki vinegre prelive dobro pozna. Njena misija je, da njihovo znanje o produktu stestira na vse možne načine. Nekaj degustacije imate? Degustacije imate. Pa vaj smo malo, z kakim mlajši fant je na pultu, no? A ja, da smo mi, ne, mi nismo na degustacije. A to ponavadi so, niso degustacije? Ne, mi nismo na degustacije. A vi niste? Ja, tako je. A bi poskusila na solati, a bi poskusila samo na žlički malo, da vidim? Pa samo na žlički, vi prosim. Sam postopek je tak, da se to pasterizira in pol ekstremno hitro ohladi. Zato, da ostane noter svežina. Največji izziv nam je bil tukaj, kako ne narediti kompot, kako narediti sočen, svež vinegre. Pa ni tako, da vanilija se lahko največ na 47 stopinj se gre? Ne, mi tukaj prepričam. Vi vete, ne vem, bolj konkretno pri vanilji, kako dolgo je pri tem proizvajalcu, ne vem, se vanilija sušila, kako dolgo je zorela, na kakaj temperaturi, mislim, to ni... Ne vemo. A torej to vas ne zanima? Ne, no zanima. To gledamo, da ima, to gledamo, da je eko, da je, da ni tudi daleč od tega, da kupujemo najcenejš, ne? Okay. Tako ja, zdaj pa, da bi res mi šli na to, iz katere plantaže izvira, pa da bi imeli še tam zgodbo, kako je bila, to pa nimamo. Okay. Smo izbrali isto logiko, kot jo proizvajalci premium avtomobilov. Ne, in ne bo en BMW delal z proizvajalcem, ki nima referenc, ki nima standardov. Ne, in po tej logiki smo šli mi dobavitelji. Okay. Zaenkrat se je dobro zmazal, ampak mislim, da to gre v eno smer, ki jih fanta ne pričakujeta. Vem, da vi ne grete po tem Louis kulinari receptu, pa me zanima, če vi to delate, potem sam... Ne. Čekaj, da bi bilo olja noter. Ne, nič olja. Nič olja. Ampak vi ne gre kot po svoji osnovi pa ima, no? V bistvu olje pa kis v razmerju 2:1 ali pa 3:1. Ja, to je, vi ne grete je prav po standardu je dve enoti, mislim, da kisa, eno to olja, ne, eno tretjino olja. Ampak to ni vinigrete, ampak je vinigre, ki je v bistvu po francosko san kis, ne? In je v bistvu sadje s kisom. Tako da ni vinigrete. Aha, torej vi delate vinigre. Mislim, da zelo dobro opravlja svoje delo, ker sta fanta postala že kar mečka nevoljna. Povejte, kaj vas zanima, pa se bom potrudil. Odgovoriti. Zanima me dansko najbolj glede samih produktov. A vam lahko predstavimo, boste probali? Me že ne posluša več. A poznata? Ne, še. Če bi me mogli prepričati, da kupim. Ja. Da kupim vse štiri okuse. Na kak način bi me prepričala? Evo, izziv. Ker njega še moram dobiti na... Da me prepriča. Kjer okus bi me predlagala? Ker jaz res ful rada kuham. Yes. Meni je to... Jaz bi ti predlagal tega, Na prvo žogo,
Mango, ga še nisi probala, niti ga nisi mogla zdaj še dobiti. Je sigurno okus, ki da eno svežino, ki jo, ki jo imajo veliko ljudi radi. Imam še malo občutek, da bi jih hotel iti rešiti, sem, bomo še malo počakali. Gospo še zdaj nista prepričala. Ne, midva sva že, ampak ona je rekla, ona da kupi vse štiri, sam če dobi še malo tvojega časa. Si jaz sem rekla, da imam izziv. Ja, prej si me nekaj vprašal in potem se kar obrnil in odišel. Ampak zdaj ga da, če me uspete prepričati, vsi trije kupim vsakega po dva. Jaz gospo objamem, če evo, objamem jo, če kup. Torej bi ti malo na svoj šarm zaigral še, ha? Leta izkušen, ha? Trudimo se. Trudimo se in... Ne glede na to, da jim je Jasmina postavljala vprašanja, s katerimi jih povprečen kupec ne bi izzval, so imeli vse odgovore. Še bolj pomembno pa je to, da so njihovi odgovori bili iskreni. Tudi takrat, ko bi kupec raje slišal kaj drugega. Ajde, fanti, da vas jaz malo rešim. Jasmina, Vini in Greta ekipa. Fajn si jih namučila. Se upravičujem, gospa more enega kupec in to je pa unih 0,7%. Evo, vidiš, zdaj pa... Zdaj pa to je stalo. Zdaj pa lekcija tukaj. Evo. Izogneš se temu, če jih pozoveš k nakupu, tako ene 4x, 5x že vmes. Drugač pa, top, da ste vedno znali imeti nek odgovor. Ful lepo tudi to, da se niste zlagali. Veš, koliko folka se v taki situaciji enostavno zlaže, ko imaš cel kup enih vprašanj. Tak da, top. Fantje se zavedajo, da z Vini in Greta odpirajo nov segment in tega so se lotili dobro in iskreno. Na to kaže tudi dejstvo, da so svoj prodajni cilj presedili. Njihov cilj je bil, da bodo prodali 20 prelitev, prodali pa so jih kar 34. Očitno je, da ste dobri poslovneži, ne? Ker smo presegli naš poslovni plan. Ko ti predstavljaš produkt, ki je plod dolgotrajnega dela in je tako, kot bi primeril z dojenčkom. Ne? Se pravi, od spočetja do rojstva in zdaj smo ga dali, zdaj koliko, 34 smo jih dali ven iz hiše. Ne? Je seveda občutek zanimiv in vedno to dela s srcem in z strastjo. Ne? Kar je nujno v poslu, v vsakršnem poslu. Jaz vam želim v naslednjih mesecih vse dobro. Evo, hvala lepa. Hvala. Srečno. Evo. Zadnja, ki jo bom soočil s prodajo ena na ena, je Nina Slapšak. Za mlado Nino je prejetje ogromnega šparovega naročila pomenilo, da je svoj ekološki pralni prašek od Ori začela proizvajati precej drugače kot dosedaj. Navajena izzivov se je sedaj pogumno lotila še enega. Izdelavo kar 20 tisoč kosov pralnih praškov od Ori. Nikoli v življenju ne razmišljam, da mi neka stvar, ki si jo želim, ne bi uspela. Ampak ob tem samo razmišljam, dokdaj, koliko in na kakšen način bom prišla do cilja, ki sem si ga zadala. S točno tako miselnostjo se Nina loti proizvodnje. Majhna vedra, v katerih je dosedaj mešala svoje praške, zamenja za ogromne sode. Svojih praškov sedaj ne šteje več v kosih, ampak kar v paletah. V tem obdobju ne bi mogla speljati teh ogromnih količin popolnoma sama in v tem poletju sem gotovila, da imam ob sebi izjemne ljudi, družino in prijatelje, ki so mi pomagali, da sem konec koncev še vedno sama, ampak z njihovo pomočjo zmogla ta velik projekt pripeljati do konca. A dnevi majhnih podjetnikov so vedno polni izzivov. In ko se ji je zazdelo, da je imela že vse pod nadzorom, je novo jutro prineslo nov izziv. Ker smo že vse postavili, cela proizvodnja je stekla, vsak je imel svoje naloge, se je kar naenkrat zgodilo to, da se nam je edino mešalo, ki smo ga uporabljali pri delu, pokvarilo. In doživeli smo šok, nismo vedeli, kako bomo speljali to do konca. Kaj ne zdaj s tem dokončak celotno naročilo? Ta vera v produkt, v mojo idejo, v sam pač izdelek mi je vedno dal novega elana, kadar ni recimo ni bilo lahko. In ji uspe. Da je lahko tako veliko naročilo pravočasno prišlo na police Intersparov, so morali po njene praške z velikimi tovrnjaki. A to ni bilo dovolj. Nina je morala tudi sama s pomočjo svojega novega prijatelja vsak dan skrbeti, da bodo police pravočasno polne. Moj novi Ford v akciji. Presenečena sem bila, da spravimo kar 3 cele palete našega pralnega praška v avto. In izkušnja, da lahko prav z viličarjem nalagamo nekaj v moj avto. Prva dostava v Interspar. Je bila nekaj povsem novega in navdušena sem nad avtom. Nova stopnička, na katero bo Nina stopila sedaj, je direktna prodaja.
svojim praškom za perilo vstopa na zelo konkurenčen trg, na katerem moraš kupca najprej prepričati, da je tvoj produkt vreden zaupanja. Nina, živjo. Živjo. Evo, pred tabo je ena taka izjemno zahtevna naloga, da kupce prepričaš, da namesto običajnih pralnih praškov posežejo ravno po tvojemu odorju. Kak je bojni plan? Bojni plan je, da jim postrežem izvirsko vodo z Ljubljanskega barja in jih osvestim o tem, da če želimo še naprej piti tako kvalitetno vodo iz naših pip, moramo tudi prati z odori naravnim pralnim praškom. Najna naloga je, da si postaviva konkreten prodajni cilj. Torej, mene zanima, koliko pralnih praškov boš danes poskušala prodati. 20. 20 je kar visok cilj, sploh zato, ker si edina od podjetnikov zares tukaj sama, ampak jaz verjamem, da ti bo šlo dobro. Nina svoj pult opremi z ogromnimi steklenicami izvirske vode. A te na prvi pogled ne komunicirajo njenega produkta. Me prav zanima, kako bo povezala izvirsko vodo s praškom. Lahko ponudim naravno izvirsko vodo z Ljubljanskega barja za poskusiti. Boste poskusili naravno vodo izvirsko. To je naravna voda izvirska iz Ljubljanskega barja. Kaj to? Šops? Ne, izvirska voda z Ljubljanskega barja. Boste poskusili? Ljubljanskega barja? Ja, tako je. Nina skozi interakcijo dejansko ne naredi povezave med čisto vodo in njenim ekološkim pralnim praškom. Tako da je v bistvu isto, kot da če tega sploh ne bi delala. Ne gre ji dobro. Sicer vmes proda nekaj praškov, ampak izvirska voda z Ljubljanskega barja ne privablja novih kupcev. Zato spremeniva taktiko. Poskusila bo z osebnim pristopom in kupcu segla v roko, da z njim začne pogovor. Jaz sem Nina. Živjo, jaz sem Nina, lahko... Kako sta? Ful se mi mudi, v redu. Okej. Sorry. Verjamem, da ji je neprijetno, ampak zavedati se moramo, da je to realnost prodaje. Dobar dan. Dobar dan, lahko malo predstavim, gospa, že poznate. Nina je iz športa navajena padcev, ampak takšne težke zavrnitve na začetku ti lahko vzamejo pogum. Ne poznam nikogar, ki bi bil sposoben slišati toliko zavrnitev in ob vsem ostati pozitiven in ustrajati naprej. Mora mi pomagati. Dejma dati to vino stran. Okay. Pa bomo spraznila, pa bo ostalo tukaj samo še to, kar imaš ti od tehle tvojih praškov. Okay. Nalij si nekaj tega, kar noter valončke. Okay. Yeah. Vdih, izdih, sam drži disciplina naprej. Okay. Zaključil sem, da potrebuje nekoga, ki jo aktivira. Zato vem, kdo je njen skriti kupec. K njej prihaja Jani, ki ji bo pomagal iz nje izvabiti najboljše in ji predvsem povrniti pogum. Lahko malo predstavim, že kaj poznaš. Aha, kaj imaš to? To so popolnoma naravni pralni praški. Aha, okay. In sicer z vonjem sivke ali pa limonine trave. Jaz okay. jih izdelujem na Ljubljanskem barju. Vsa zelišča... Sama. Sama. Kaj to meni sama? To pomeni, da vsa zelišča vzgojim sama, naredim olja iz tega, mila, ki so osnova za pralni prašek. Noter so dodani samo naravne sestavine, tako da v bistvu že samim pranjem ne onesnažuješ okolja. To dobro za kožo? Tako je, to je dobro za kožo, za oblačila in za sam pralni stroj. Proti plesni je, za same vitalne dele, proti vodnemu kamnu. Okay. Aha. Kaj? Navadni mehčavci so pa škodljivi za kožo. Tako. Zakaj? Alergije povzročajo, ta zadušljiv zrak dela, ki vi perete, da je v bistvu... Tako da če jaz perem s tem, pol ni onega umetnega smrdečega. Tako je, ni umetnega smrdečega zraka, ampak je res tak svež, prijeten zrak, nezadušljiv. To je zdaj detergent in mehčavc. Tako je, dva v enem. To je sploh za nas fante še bolj simpel za uporabljati, kada v bistvu eno stvar pa vse reši. Ja, tako je. Dve muhi na en mah. Naš skriti kupec, Jani, je Nino prvič spodbudil, da je res povedala vse ugodnosti svojega produkta. Ker Nina ostaja skromna, jo Jani z naslednjim stavkom spomni še na eno ključno dejstvo, ki bo pomagalo pri prodaji njenega izdelka. To si ti naredila formulo? To sem jaz naredila, recept, polnem delam, to je v celoti moj izdelek. Wow, ful dober. Mislim, pa kaj, se spoznaš na to? Kemijski inženir sem, ja, pa izobražen. Pa še to? Ja. Pa tako, da načeloma veš, o čem govoriš. Ja. Ful dober, ful dober. Mislim, da je Jani Nini pomagal, da je sestavila vse argumente, ki jih mora uporabiti v prodaji. Čas je, da ju predstavim.
vse stvari, ki sem jih povedala, če bi vsi ostali, ki kupujo danes detergente v Spar, to poznali, da bi tudi oni to kupili. Kaj je lekcija? Vse to, kar si njemu zdaj povedala, ti to veš, ti okay. To imaš. Zdaj pa sem sproščeno to vsakom poveš. Ne študirati na kak način, samo pač, lej, zanima jih. To jim dostaviš, oni se bojo odločili. Mina je spremenila svoj pristop in začela svoj produkt samozavestno zastopati pred kupci. Prijazen je do kože, nobenih sintetičnih dodatkov ni dodanih, kot so to kakšni parfumi, encimi. Tako da s tem, ko perete, tudi sam pralni stroj razkužujete, protiplesni deluje. To se pozna tudi na prodaji. Sicer svojega cilja 20 kosov ni dosegla, a sedaj že vemo. Podjetniki smo optimisti in tako je tudi prav. Mina, jaz mislim, da si dala danes nam vsem eno res pomembno lekcijo. Kako je pomembna vztrajnost in kako je pomembno to, da se iz vsake interakcije nekaj naučiš in narediš naslednjič še boljše. Ja. To je bilo super in jaz zato verjamem, da ti v prihodnosti ne bo nobenih težav pri prodaji. Hvala. Vse dobro še naprej. Bravo. Hvala. Direktna prodaja ena na ena ima upravičeno sloves najtežje oblike prodaje. Mislim, da so se te lekcije naučili prav vsi podjetniki te sezone. Oni so najboljši zgled, da je za uspeh v poslu vedno treba poskusiti samo še enkrat. Zelo pomemben nauk imam za vas danes. Vaš kupec pričakuje, da si bo z nakupom vašega produkta izboljšal, olajšal ali pa vsaj popestril življenje. Zato je za vas kot podjetnika izjemno pomembno, da verjamete v svoj produkt, saj boste le takrat svojemu bodočemu kupcu lahko predali njegovo pravo vrednost. In če to velja za vas, boste svojega potencialnega kupca z veseljem pozvali k nakupu. Naslednji teden čaka podjetnike trenutek, ko bodo izvedeli, ali so bili dovolj uspešni, da bodo dobili enoletno pogodbo s Spar Slovenija in kdo je novi hit produkt leta 2017. Vsi produkti so vam na voljo v Megamarketih Interspar, ki se odprejo jutri ob 9, mi pa se še zadnjič vidimo prihodnjo nedeljo 5 do 6 v finalni oddaji. Do takrat pa sledite svojim ciljem in dokažite, da se da. Štartaj Slovenija!